Spoštovane gospe in gospodje, dragi in cenjeni člani Visokega diplomatskega zbora v Sloveniji, cenjeni pripadniki in predstavniki verskih skupnosti v Sloveniji, dragi domači. Veliko čast mi je, da lahko danes skupaj z vami stojim tu in se poklonim spominu vseh padlih, vseh umrlih v različnih vojnah tega sveta. Padli so za različne ideje, za različne bogove, ideologije, države, voditelje. Morda so verjeli vse to, morda pa tudi niso bili povsem prepričani, za koga se borijo. Toda moč vojne jih je postavila v strelske jarke, na jurišne položaje, v sovražne vrste. In moč vojne je zaustavila njihovo mladost. Na nas živih je, tako kot ste mnogi danes že rekli, na nas živih je, da na miren način končamo vse tiste konflikte, spore in sovraštva, zaradi katerih so umirali ljudje. Na nas je, da se borimo za mir, varnost, strpnost in razumevanje. Velika hvala vam, spoštovani ambasador Češke republike Peter Voznica v Sloveniji. Velika hvala tudi vašim kolegom, ambasadorju Madžarske republike in ambasadorju Avstrijske republike ter očetu Ediju Strouhalu, ki ste skupaj organizirali to slovesnost. Čas je, da tudi mi tu na Balkanu, kjer bi rasel mak do iznemoglosti, kajti toliko je bilo prelite krvi, čas je, da tudi mi vzamemo 11. november za konec vseh vojn.